Pozdravljeni, spremljate sveže novice Prešeren TV. Pred nami je Prešernov dan, slovenski kulturni praznik. A veste, da je to edini slovenski državni praznik, ki ga pišemo z veliko začetnico. Zanimalo nas je, kako te besede razumejo naši najmlajši. Učenci prve triade so tako razmišljali o kulturi. Poglejmo. Da si prijazen, da se obnašaš kulturno. Da si prijazen do drugih ljudi. Kultura je, ko se kulturno obnašaš, kulturno delaš stvari. Kultura je lepo se pomažiš za mizo, lepo rečeš, kar sedite se. Kultura je, da odpreš vrata nekomu, da nekomu daš dežnik, če ga nima. Še kultura je, da mu pomagaš. To je, ko se prijazno obnašaš drug do drugega. Kultura je, da lepo delaš šolske stvari in lepo skrbiraš svoje šolske potrebče. Da človek, ko potrebuje pomoč, da mu pomagaš. Kultura je tisti, ki lepo je. Jaz mislim, da sem kulturna jaz, zato ker se igram lepo za svojimi sošolci, pa ker obogam doma. Kultura je tisti, ki se lepo obnaša. Jaz mislim, da je kultura, ko si pride, ko obogaš. Kultura mislim, da je moj bratec pa jaz. Zakaj? Zato, ker se oba lepo obnašamo, pa ker si delimo. Kultura je tisti, ko njene svojih prijateljev tepe. Kulturni praznik je, ki se igramo, se zabavamo, smo dosti doma. Kulturni praznik je, ko se zabavamo, smo z družino, preživimo več časa doma, pa igramo razne državne igre. Kulturni praznik je, da uživamo z družino, se igramo. Kulturni praznik je, ko smo z družino, se zabavamo, se veselimo, se kdaj pa kdaj igramo, uživamo. A niso simpatični ti naši učenci. Moram priznati, da so njihovi odgovori zares presenetili. Za kratek hip se ozrimo v preteklost. Slovenski kulturni praznik ima dolgo zgodovino. Prva vseslovenska proslava ob obletnici Prešernove smrti sega v daljne leto 1941. To je bil čas druge svetovne vojne, praznik vseslovenske enotnosti in so ga praznovali 7. februarja. Kot praznik slovenske kulture se je 8. februar praznoval od leta 1945 dalje. Po osamosvojitvi pa praznik dobil svoje mesto in ga praznujemo kot državni praznik in je dela prost dan. Na ta dan pred Prešernovim spomenikom v Ljubljani umetniki deklamirajo Prešernove pesmi.
Nekaj deklamacij so pripravili tudi naši učenci. Prisluhnimo jim. Jaz sem Hruška. Jaz sem Hruška Potepuška, živim na hrbtu ježena. Vsi poznajo me kot Hruško, ki za ježa hrana je. Jaz sem več kot samo Hruška, ki na hrbtu ježena živi. Sem njegova prijateljica, se drugih nima in sam živi. Kaj manjka Ptuju? Kako zanimiv je Ptuj, pravi mama, ko gre se na sprehod z žano. Najprej jo pot zanese skozi park ob reki Dravi. Gledata golobe, kako sedijo na mostu. Opazujete tudi race. Joj, kako se jim bleščijo peresa od prelepega jutranjega sonca. Nato se odpravita mimo ptujskega kina po Prešernovi ulici do Florinovega spomenika. Ustavita se pred mestno občino, kjer občudujeta lepo okrašeno jelko, ki sega skoraj do oblakov. Odpravita se do mestne tržnice. Tam vidita drsališče in hitre drsalce, ki švigajo sem in tja. Tu in tam srečata tudi kako branjevko, ki prodaja svežo zelenjavo. Odpravita se še do Ptujskega gradu, kjer se odpira krasen pogled na Ptuj z okolico. Danes imata srečo, saj si grad lahko odgledata še v notranjosti. Takoj pokukata v sobo, kjer so razstavljena glasbila. Nato pa žena reče, mama, nekaj manjka Ptuju, kaj je zaskrbljeno, vpraša mama. Žena pripomni, Ptuju manjkajo ljudje, življenje. Brati pomeni početi podvige. Brati je možno marsikaj, recimo grozdje in fige in knjige in med brati še kaj. Tako v branju piše Tone Palček. Naši pevci pa bodo brali s pesmijo. Maestro, prosim. Prešernijada se zaključila v vrbi, njegovi rojstni hiši.
Poglejmo si kratko fotoreportažo, ki nas bo popeljala po Prešernovih stopinjah. So Ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, ob času nje cvetja dekleta ne žene. Na starem so trgu pod lipo zeleno, trobente in gusli in simbale pele. Plesale lepote z Ljubljane so cele, nedelja v popoldne z mladenči vesele. Bila je kraljica mi Urška Brka, plesati ni dolgo nje volja bila. In dokaj jo prosi, a vsak mu odreče, Prešerna se brani in ples odlažuje si vedno iz Zmišljuje, že sonce zahaja, se mrak približuje, že sedem odpila je ura in čez, pojela ravna se je Urška na ples. Al ker se ozira, plesalca si zbira, zagleda pri mizi rumeni junaka, enacga pod soncem mu ni korenjaka, Želi si plesati z njim deklica vsaka. To videt mladenič se Urški približa, a hotla bi z mano plesati pravi. Ker Donava bistri pridruži se sadi, od tvoje lepote zaslišal sem davi. Zatorej le hitro mi roko podaj, glej sonce zahaja, Žeraj, podal je mladenič prelepi roko in urno ta dva sta po podu zletela in če bi lahke perutnice imela, bila bi brez trupla, okrog se vrtela, ne vidi se kdaj, da pod noga udar, plesala sta kot bi jo nosil vihar. Mladenča noge so trpno zaceptale. Ne maram za upije, za gosti, za bas, s drug drugih, ko plešem za tvoj glas. Zasliši pot... V prazniku tudi podeljujejo Prešernove nagrade. Prve so bile podeljene že leta 1947, po Francetu Prešernu pa so jih poimenovali leta 1955. Doslej je bilo podeljenih 322 Prešernovih nagrad in 477 nagrad Prešernovega sklada. Prešernovo nagrado prejmejo ustvarjalci, ki so z umetniškimi dosežki ali življenjskim delom obogateli slovensko kulturno zakladnico. Mogoče veste, kdo so letošnji prejemniki najprestižnejše nagrade v kulturi? No, to bo pa potrebno še malo počakati. Pripravite se na glasbeni nastop in se prepustite čarobnim zvokom. Thank you.
začetku oddaje sem vam obljubila skritega gosta. Z velikim veseljem lahko povem, da se mi je pravkar pridružil našem studiju. Dobar dan, gospod Prešeren. Dobar dan. Zelo smo veseli, da ste uspeli priti v našo oddajo. Na srečo z vlakom ni bilo zamuden. Hvala, da ste me povabili. Veste, z vlakom je veliko lažje potovati, kot je bilo nekoč. Preden so začeli se oblikovati pod naših tirih, sem se do Dunaja odpravil peš. Zdaj pa se udobno namestim, odložim svoj klobuk in počakam na sprevodnikov pisk. Kaj pa porečete naše učence in njihove nastope? Ja, veste, za učence se vedno vzamem čas. Saj mi je tako toplo pri srcu, ko vsako leto spremljam njihove nastope, ki se spominjajo na moje minulo življenje. Pohvalim vse nastopajoče. Zares ste se potrudili. Gospod Prešeren, preden se poslovite, bi želeli še kaj sporočiti našim gledalcem? Preden ne, si nadaljem klobuk na glavo, naj vam povem še nekaj. V torek, 8. februarja, bo veliko kulturnih ustanov odprlo svoja vrata in vam omogočilo brezplačen dostop v galerije, muzeje ter gledališče. Potekale bodo različne kulturne prireditve, združene pod imenom Ta veseli dan kulture. Otroci, izklopite računalnike, pospravite telefone in povabite svoje najbližje, da doživite ta veseli dan kulture. Hvala za obisk in lep dan še naprej. Hvala, bom še lahko ponudim film. Hvala lepa. S tem smo zaključili današnje javljanje. Lep ta veseli dan kulture tudi vam. Znašla pod skupnim imenom Ta veseli dan kulture. Še!